Navigacija mi kaže, da treba tlele do hotela. Razprodaja majic, vse po 3 evre. Sicer sem za dobrodošljico plačal 77 evrov. Super, če jaz tole prav razumem, je še cesta zaprta, samo jaz bom vsem šel. Aha. Evo, jaz sem spet v sedlu. Grem proti Kosovem, oziroma še ne grem. Zdaj grem še tlele po cena tankat. Pa še v lekarno grem stvari kupit, ker je pač tle vse tuk po cen, tako da se splača. Evo, črpalka, sicer verjetno bo še kašna, ampak ne bom jaz to zadnjo lovil. Kar se lekarne tiče, ne bo šlo, je zaprta, ampak sej bom kje kašno drugo najdel. Poglejte, kaj jaz vse delam, da bo video ta prav cajt naložen. V avtu imam prenosnik in vmes mi ga nalaga, zato da pač bo zvečer lahko gor. Tako da vidite, koliko se matram, če si zato ne zaslužim, da se naročite na moj kanal, bolj pa ne vem. Naroči se samo tako, da klikneš v rdeč gumb, naročite se, pa zvonček, popolnoma brezplačno, vzame ti 5 sekund časa maksimalno, meni pa zelo velik pomen. Lep pozdrav iz Kosova. Evo, prispel na Kosovo. Sicer sem za dobrodošljico plačal 77 evrov. Kriv pa je tale moj pedžojček. Zakaj? Če greš na Kosovo, ker niso v nekem sistemu zavarovanja, moraš plačati zavarovanje. Minimalno je 15 dni in to je 15 evrov za oseben avto. Ampak, lejte, zlomka, moj pedžojček pa ni oseben, ampak je neki N1, pojma nimam, koga je tu, in sem plačal 77 evrov. Tam na šalterju je bila srbkinja, pa sem se probal malo zment, če bi šlo, da bi kako malo zamižala na en uč, pa ni šlo. Kar čist logično, ne. No, drugač pa net za to, ajt, če sem to mogel plačati, sem mogel plačati. Drugač pa na carini te Kosovci ali Albanci, ne vem, kako se točno tretirajo, zelo prijazni, zelo spoštljivi do turista, tako carini kot policaj, tako da imam občutek, da bo ful dober. Upam, da me ta občutek ne vara. Zdaj pa gremo naprej. Prispel sem v mesto Peč oziroma Peje, po srbsko Peč, po albansko Peje, ne vem, če sem po albansko prav na glasu. Imam še kilometr, dva do hotela. Sem mislil, da je manjši mest, no, tako da... Zdaj, ko pridem v hotel, da se spakiram, pogrem pa najprej kartico za mobitel poiskat, pa malo še okoli bom videl, kako bom še dan preživel. Vozim se tle po ulicah, nikakor pa ne do hotela. Evo, lejte, zdaj pa še konc ulice, tako da... Je pa tle čist bliz hotel, sem jaz moram do hotela prideti. Navigacija mi kaže, da treba tle lej do hotela. Samo... A, lejte, vidim ga, tale... Tale stavba je. E, sem tule ne bo, tle je konc vsega. Evo, hotel sem najdu. To je tale stavba od zadej. Sam sem pa pogruntal, da nima parkir placa. Saj jaz ga ne vidim. Moram pa popraviti spovedati, da na Bookingu nisem gledal, ali ima parkir plac ali nima. Ne vem, zakaj nisem. Ponavadi gledam, ne vem. Gužva pa tle taka, ki bi bili v kje v Aziji. Vse se bo rešil bistveno bolj, kot je kazalo. Sem ful vesel. Imajo garažo varovano dol spodej, tako da sem noter zapelem. Sem pa ful tu čisto v centru, se mi zdi. Ful nekih stvari v kul, tako da
odlično, nimam kaj drugega reči. Garaža je pa huda, vse v stebrih. Evo, plec imam pa dober. Majster pokazal. Še dober plec mi bo dal. Spel v sobo, takole je videti. Ni nekih velik kvadratov, ampak bo čist dober. Tlele na to stran bom stvari nametil, ful mi všeč, da je hladilnik, da si lahko dam noter. Da imam pijačo hladno, tako da tako televizor ne rabim. No, tle je pa še tak simpel WC. Pa tuš, čist ok. To je bila najcenejša varianta tle v peči, pa edina varianta. Ta po neki normalni ceni, 36 evrov sem dal za to. Je pa na ful dobri lokaciji. Zdaj grem pa malo preveriti v trip mesta. Tole sem čist tik od hotela stran, sem šel eno ulico, ki ni prometa, ker drugače tam, ki je promet, je grozno. Da bi šel kam z avtom menilaš, ven iz tiste garaže, pa potem še enkrat noter. Tako da se bom zdaj do centra sprehodil, nekaj bom za pojest najdel, pa malo videl trip mesta. Ejte, je drugač in če je drugač, je zanimivo. Razprodaja majic, vse po 3 evre, vse original, The North Face, Guess, Puma, Adidas, kar šte dobite. Veste, da niti tako slabo ne zgleda tole. Robe imajo tle kukr češ, kakršne češ, evo dve majice za 15 evrov, kjer okoli firmo želiš, samo izbiraš. Verjeten bi kdo najdel tle možnost za nakupovanje. Se res v te stvari se ne spoznam, to so seveda ponaredki. Zdaj pa ne vem, je to kakšna kvaliteta ali je čist brez sveze, to vam pa ne morem povedati. Tukaj sem v eni restauraciji, nima niti menuja, pravijo, da so nova restauracija. Tole nekaj tradicionalnega, 2 evrčka košta, tako da sem rekel, probam za 2 evra, nimaš kaj razmišljati. Drugač pa, ful sem še ugotovil, no, kartico sem hotel kupiti, pa še nisem, je vse zaprto, kaj ne dela. Drugač pa, internet za ston je posod, tako da, ful dober. Tako da, sem vesel, zadovoljen, tako da, fino je. Tole je pa kosovski McDonald's, pa sem šel pogledat, ful dober zgleda. Tukaj sem šel še na eno grško solato, tole stane 2 evrčka pa pol, drugač pa lejte kakšne cene. Pizza 2 evra, 20, 3, 20, 4, 20, 4, 20 to najbrž največje, hamburger evro 80, ful nizke cene imajo. Drugač pa ulica ful živa, dogaja, tako da je prav lušno sedeti pa malo opazati. Odhajam iz tegale čudovitega hotela, res je čudovit, ful super, zajtrk je bil. Zdaj sem se šel zmenil, da so mi musko ugasnili, da vam lahko posnamem to teraso. Lejte, vrhunsko, vrhunsko, tle je bilo prav lušno posedati. Lejte, da vam še razgled pokažem, moram v pravo smer, no smo kar visok, tole je peč, okolica hribi. Meni je tukaj ful všeč, ful so vsi prijazni, tako da tole je vse skup bil v tem hotelu en sam užitek in upam, da bo še kdaj tako, evo, tole je ta prijazen gospod. Tako da vse pohvale, pa tudi cena ni bila visoka, 36 evrov za prenočiščem. Zdaj pa novem dogodivščina naproti. Stvari sem odnesel v avto, ki imam tam v garaži. Zdaj si moram pa še telefonijo zrihtati. Včeraj mi je tle gospod pokazal,
kje dobim, pa katerega operaterja, to je tam, lejte, na koni strani IPKO, ki piše, včeraj je bilo zaprto, ki je bila nedela, no, danes je podprto, tako da upam, dobim tist paket, ki sem si ga zamislil in gremo naprej v akcijo. Tam, ki sem bil, niso imeli SIM kartice, so imeli samo zapovend. Mi je pa gospa lepo prijazno razložila, kam moram iti, tako da zdaj grem, še 3-4 minute imam, pa upam, da dobim. Evo, tle sem pa prišel do glavnega IPKO-ta, lejte, pa taka vrsta, tako da za več kot ure sem dober. Po 45 minutah sem rešil tole. Dobil sem paket za 20 giga, ni po cen, 30 evrov. V Črni gori sem dobil 500 giga za 10 evrov, sem dober, itak ne porabiš. No, je pa super glede tega paketa to, da bo delovalo tudi v Makedoniji in Albaniji. Tako da upam, da bom v teh 20 giga dost še za Makedonijo in Albanijo, tako da in Črni gori, tako da ful dober. Gužva je neverjetna, evo, lejte, še zadnjič pogled na moj hotel, tale oranžna stavba, tle zdaj pa skoraj nič ne premikamo. Vidite, zato jaz tudi, to je en razlog, da nimam čisto na raj mest, sem raj, ki je na kakšnih vasicah. E, tu smo zdaj v krožnem križišču in ne gre čist nikamor. Tole smo pa že v pravoslavnem samostanu v Peči. Preden noter prideš, moraš pasoš pokazati, zapišejo dve kontrole. Pač to je zato, da ne bi kdo kaj na pol tukaj ali kaj tacga, se veste, zaradi vojne so še zmerem odprte neke rane. Drugač, če imam prav v spominu, je bila tukaj včasih celo, bom rekel, sedež te srbske pravoslavne vere v Peči. Tista le stavba tamle, se pravi cirkuca oziroma se temu pravi cirkva, samostan, niti ne vem, je zelo lepa. Po slikah, kakor sem videl, s tem, da sem jaz tu mislil, da bom malo z dronom posnel, pa sigurno ne bo šlo, ker se pravim, tle celka policije pa vsega in če bi jaz tole z dronom snemal, bi sigurno kdo pomislil, da hočem kaj slabega, kakšen načrt, da delam. S kamero nam šel noter, bom šel najprej tako. Vemo pa sem še tamle zadej nekaj pogledat, kaj videti. Tukaj so pa neke ruševine, pač tukaj v čas tudi moglo biti nekaj, pa tamle vidite pokopališče, verjeten so pokopani kašni veljaki. Lejte, je mogočna stavba. Mislim, lepa. Meni so vsi te samostani, cerkve oziroma katerikoli cerkveni objekti zelo všeč iz arhitekturnega vidika in jih grem za to pogledat. No, zdaj pa, da še mečkam kakšno slikco naredim. Zdaj sem bil v tisti cerkvici, čudovita, kakor ste videli, sem posnel samo ene 10 sekund. Je v bistvu ena ženska skozi za menoj hod, pa je reva še na berglah in resno vzela del, da slučajno ne bi kdo kaj slikal pa snemal, čeprav ni nikjer table bilo, da ne smeš slikati pa snemati. No, ta samostan pa siguran not vreden ogleda, ful slik lepih, veličastno cerko, tako da predlagam to, če ste tle, da si greste pogledati. Tukaj zdaj naprej od tega pravoslavnega samostana nadaljujem pot v kanjon Rugova.
Seveda po kanjonu tudi ena reka teče. Zdaj jaz se bom tole malo zapelal, tako neka panoramska vožnja, če bo kekej, se bom ustavil. Tukaj je tudi ena ferata, ampak kakor sem v enem videu prej pogledal, žal sem pozabil to opremo in sem jezen nase, tako da vam ne morem povedati. Tako da zapeljem se malo, lejte, meni zelo tamle dober zgleda, da mora biti to super. No, ne smem se pa preveč časa tle zadržvati, zato ker danes moram prideti gor do tistega hotela, pri gori Džeravica, kar pa ne vem, ali mi bo uspelo s tem avtom ali ne. Rekli so, da rabi 4x4, polka sem rekel, da nimam 4x4, je rekel pač un v hotelu, da mogoče pa tudi bi šlo, če je malo višji avto. Tako sem nikje, bom čist iskren, sam 30% imam možnost, mislim, da mi bo uspelo, 70 pa da mi ne bo. Ta kanjon postaja čedalje bolj ozek, pa čedalje bolj zanimiv. Tako da sem vedel, da bo dobro tole, no. Prva taka razgledna točka, da se malo ustaviš. Zanimiv tale slap, ki lejte, kar tamle iz stene vam preteče. Tu dol se da po stopnicah prideti. Vidite, tamle se ljudje slikajo. Jaz ne bom šel, ker imam občutek, da je še veliko zanimivih stvari tukaj za videti. Pa glede na to, da se mi malo mudi. Tako da tale kanjon mi super zgleda. To je pa kao tista fora, ne? Sprehod po steklenem dnu, da te kao malo strah, ko dol pogledaš. Sam tole je tako umazano, da se neš dol ne vidi. Tako da nekega straha ni, je pa lep kanjon. Kar nekaj časa sem se pelil po zelo dobri asfaltirani cesti in sem prišel nekam, po mojem, kar zelo visok. Je kar malo hladno, lepo posod hribi okoli, super razgledi. Tle vidimo, ful je teh možnosti za na hribe jeti. Tle je tudi cel kup enih vikendov, pa lejte, razgledi na gore, čudovito. Peljem se proti mestu Dečani, tam zavijem desno gor v hribe in bom probal prideti do tistega hotela. Jaz samo upam, da me tokrat Pežojček ne bo pustil na cedilu, ki si res želim gor prideti, da bom usvojil ta najvišji vrh Kosova, Džeravico. Če pa ne bo šlo, pa pač ne bo šlo, bom pa obrnil, pa bom tu spustil. Super, če jaz tole prav razumem, je še cesta zaprta, samo jaz bom vsem šel, aha, tamle je tabra Džeravica, lejte, kakšna je cesta do gor, pa pove tale podatek, da je do gor še 18 km, pa je eno uro, pa eno minuto. Tako da cesta mora biti res slaba, ne vem, zdaj jaz bom tle probal vjeti, čeprav je znak, pa da vidimo, sicer, če bolj takale skus, bom prišel, bo dober. Bomo videli. Naredil sem polovico kilometru in me je začel celo navdajati neki optimizem. Do zdajle, aha, šlište malo na 7. Je pa drugačno. Zdajle me minjeva ta optimizem, lejte kakšne jame. Sej se verjetno ne vidi. No, je pa drugače, 10 km imam, ampak piše 37 minut. To pomeni, da se voziš, če sem jaz to prav zračunal, če kdo boš matematike, jaz ne mi pove, da se voziš počasnejš, ki 5 km na uro povprečje. To pomeni, kakšna slaba cesta je. Malo mi tudi motivacijo
optimizem jemlje to, ka se dolj vozijo taki hudi džipi na unih fejst visokih gumah, ne, in imaš, mi reče, si rečem, tule pa res, če rabiš tazgale džipom, pa jaz res težko pršu, ne. Nisem pa še videl avta, da ni džip, da bi šel dol. Tako da jaz sam močno upam, da pridem gor. Ma, men da bo. Evo, kakšni džipi tu hodijo. Vidite, jaz pa s Peugeotčkom partnerjem, ne. Razlika velika. Zdaj sem glih kar še en džip srečal, pa sem zaradi šoferja tako gledal, pa se je sam smejal. Jaz upam, da se ni temu, da ni mu bilo v mislih tule, kam ti budala rineš gor, ker ne boš prišel s temle. Upam, da ni to. Mi dva s Peugeotčkom sva še hitrejša od nekaterih džipov, lejte. Temule se skos lepo počas približujem. Pa ne, da bi ga zdaj hotel prehitet. To bi bila totalna neumnost, da bi zdaj tlele jaz nekaj tekmoval. Ampak vozim tako, kukor se mi zdi normalno, kukor bi vozil tudi, če ne bi bilo nega od spredaj. Kvečem še mečkan bolj počas, zato da mi nakadi, lejte, se že zdaj kar snemam, sem se mu približal. Tako da bi zdaj pa kar malo ustavil, pa da grem, da se to navkadil. Zdaj le se vam bom pa mečkem pohvalil. Lejte, sem res dober je šofer za tele zadeve. Lejte, tale, tega le majstra, ga skuš čakam, sem že parkrat ustavil. Pa ima džipa, ne? Lejte, zdaj tudi tlele, lejte. Tlele je kar veliki kamni. In lejte, tu moraš kar malo naslepo najdeti ta pravo pot in lejte, sem jo najdu, nič nasu, čeprav bi bila velika možnost, tako da morda vam to zgleda kot samo hvala, ampak jaz mislim, da sem res odličen šofer za take lepoti. Sicer je tudi to res, da imam ogromno izkušenj, veste, po kolikih takih poteh sem se že prevozil. Lejte, bom dal opis videa, bom dal link, ker sem se lansk let vozil po Gruziji. No, tisto pa je bilo, mislim, tole ni nič proti tistem. Tako da bom dal link videa, pa si ga oglejte, če si ga niste, si ga bote siguren z veseljem. No, tukaj le me je pa prvič malo strah. Dolj bom že prišel, sem če bom gor, ne. Ampak to bom jutri videl, ne danes. Tole ne bi bil tale moj hotel. Upam, da se nam zdaj naredilo, da pa sobe nimajo, ker rezerviral nisem. Ker sem rekel, ne vem, če bom gor prišel. Tako da še tole rešim, drugače pa fenomenalno. Vesel sem, ker radijo. Smo se zmenili tukaj za prenočišče, 40 evrov zajtrkom. Ful je vse lepo, kakor vidite. Na sobo moram še počakati, ker jo moram še zrihtati, drugač pa ful hudo, tako da sem ful vesel in življenje je spet ratalo lepše. Evo, tegale gospoda sem srečal tukaj le na Džeravici. Videl je, da mi na majci piše Slovenija in me je obgovoril in je tukaj gostoljuben, da me je počastil s pijačo in tudi prav, da smo Slovenci najboljši ljudje v bivši Jugoslaviji. Razumeli ste. Puno vam hvala na gostu prijateljstvu. Mi ne možemo vama, da vas vratimo nikada ono što ste učinili za nas. I daj Bože, sve najlepše želim za vi i za cijeli narod Slovenije. I ja, za vas. Spet sem pozitivno presenečen nad namestitvijo. Lejte, ful dober les. Lejte, tukaj le imam dol razgled na teraso, tamle odzad na hribe.
Mislim, ful hudo, to les je ful super občutek. Vedite, kako lep vece. Kaj bi človek reče božga? Mislim, meni je tole fantastično, tako da slabo se vid. Evo, zdaj le bom jaz kar zaključek naredil. No, ful sem vesel, da sem sem gor sploh prišel. Da sem dobil takle super prančišče, ljudje so ful prijazni. Unga gospoda ste videli, ki mi pijača časti, vse se ne gre za tise evro, en evro je Coca-Cola. Ampak to, da je pripravljen, da so te vesel, mislim, ful sem vesel, ful sem vam dober. Ma, noro je, no, noro je, nimam drugega kereš. Tako da, ko me čakam jutr, da grem na Džeravico, pa tudi pol vse naslednje dni, ki me čakajo. Zdaj le je ura okoli 7, se malo se stuširam, prinesem še vse, malo naštudiram tudi za prihodne dni, video zmontiram, tako da bom tudi še čas imel, ma ful sem zadovoljen. Neč, če te je ta video všeč, narod se na moj kanal, ukolikor še nisi, klikneš v rdeč gumb, naročite se, pa zvonček. In se vidimo spet jutri ali pa pojutršnjem. Adijo.